Član stranke SD, poslanec in nekdani minister za obrambo, ki je moral odstopiti zaradi nasprotovanja prodaje Telekoma, Janko Veber, postaja čedalje bolj radikalen v svojih stališčih, se je na seji Državnega zbora Republike Slovenije pozval slovensko vlado, naj skupaj s Hrvaško ponovno odpre Goli otok. Veber skrbi, če je vlada res Mercator prodala Agrokorju brez dolgov, če se je zgodilo še to, potem pa res predlagam, da takoj, ko to ugotovite, stopite v kontakt s hrvaško vlado in se zelo na hitro dogovorite o nujnosti uporabe Golega otoka, je med drugim dejal Veber. Poglejmo. V prvem delu razprave sem upozoril na to, da finančna uprava Republike Slovenije lahko odreagira takoj in preveri odtekanje denarja iz Mercatorja v Agrokor. In direktorica finančne uprave lahko seveda takoj pošle inšpektorje finančne uprave. Gospod minister, že v prvi razpravi sem vas pozval, da pokličete direktorico finančne uprave in naj to uredi, ne mudoma. Ukolikor niste, vas še enkrat pozivam. Hkrati bi pa ob tej priložnosti opozoril še na eno dejstvo. Mislim, da bi morala vlada kot skupščina Slovenskega državnega holdinga povprašati gospoda Lidijo Glavina, ali je bil morebiti Mercator prodan celo brez dolgov. Da je kredit ostal v Sloveniji, Mercator je pa bil čist prodan Agrokorju. Če je temu tako, potem bi seveda bilo potrebno vprašati, kaj se je zgodilo s tem kreditom v vseh teh poslovnih bankah, ki so dajale kredit Mercatorju, in ali more biti te banke niso prenesle te kredite kot slabe terjatve na slabo banko. Ker če se je pa še to zgodilo, potem pa res predlagam, da takoj, ko to ugotovite, stopite v kontakt s kolegi oziroma z vlado Republike Hrvaške in se zelo hitro dogovorite o nujnosti uporabe Golega otoka, ki ga Slovenija zna nujno potrebovati, kolikor se še to izkaže za resnično. Hvala. Stopite v kontakt z vlado Hrvaške in se dogovorite o možnosti uporabe Golega otoka. To je gospod Veber objavil tudi na Facebooku. Slovenija ga nujno potrebuje, pravi. Zdaj, Sebastian, ti si bil v bistvu sodelavec od gospoda Webra, ne? On je zelo aktiven od takrat, ko je pač zaradi nasprotovanja prodaje Telekoma padel iz vlade oziroma bil zamenjan. Pred nedavnim smo ga videli na skupščini Telekoma, kjer je zelo ostro nastopil proti predsedniku nadzornega sveta, bivšemu predsedniku nadzornega sveta, gospodu Jamniku, in zelo aktiven je pravzaprav tako na Facebooku, kot tudi v kritikah predvsem prodaje slovenskega premoženja. Janko Veber je eden najbolj izkušenih poslancev, torej bil je predsednik parlamenta, minister, župan in je nasploh eden najbolj izkušenih politikov. Danes je zelo dobro informiran, ima zelo močno strokovno ekipo za sabo in mislim, da ima zelo pomembno vlogo. Torej, on je edini režimski poslanec, ki opozarja na svinjarije tega režima in je tudi zaradi tega nekako kot črna ovca v, nekako v koaliciji. Ne. S to izjavo o Golem otoku, jaz razumem, da je razburo en del javnosti, da je mogoče tudi prizadel predvsem sorodnike tistih, ki so res trpeli grozote Golega otoka, ne verjamem pa, da je imel namene odpirati neke ideološke teme, ampak da je iskal eno močno metaforo, s katero bi pritegnil pozornost in opozoril na svojo kritiko odločevalcev in predvsem konkretnih procesov slovenske privatizacije. Zdaj, on zelo odprto nastopa na sceni, v bistvu parlamentu, kot smo videli, in na Facebooku, predvsem zaradi prodaje slovenskega premoženja, kot najbolj, v bistvu bi rekel, radikalen kritik vlade, kot si rekel, oziroma sedanjega predsednika Mira Cerarja. Ne, zdaj, seveda je pa hkrati tudi poslanec koalicijske stranke, nekako tolerirajo v bistvu Vebrove nastope v stranki oziroma ali na nek način s tem krepi levo krilo, če tako rečem. No, kolikor jaz razumem, on ima namen nadaljevati delovanje v socialnih demokratih.
Zagotovo so napetosti ne samo do koalicijskih partnerjev, tudi znotraj SD-ja včasih, ampak njega vidim bolj kot nekoga, ki predvsem oblikuje neko programsko alternativo znotraj socialnih demokratov in tako kot si rekel, je trdo, dajmo reči, da je to trda levica, zelo pogosto je tudi zelo blizu združene levice, skratka oblikuje neko alternativo mogoče mehkejšemu, bolj liberalnemu delu stranke in slovenske levice in kako se bo pa v prihodnji razpletalo, bo pokazal čas. Ne? Trenutno je v poslanski skupini bolj osamljen, kako bo po prihodnjih volitvah, se bo pa videlo. Kakšen je pa odnos njegov z Matjažom Hanom, recimo, ne, isto kot vodjem poslanske skupine, če ti je znano mogoče? Tle se čuje, da je seveda tu in tam malo napetosti, kar je razumljivo, ne, ker gre za dokaj kritično odstopanje. Vsaka koalicija pa si seveda želi mal več discipline. Ne. Ampak je pa seveda, zdaj ne vem, koliko je bil njegov vpliv na zamenjavo gospoda Jamnika na čelo Telekoma, je pa se je zelo izpostavilo. Ja, s svojim pritiskom je zagotovo prispeval k omejitvi moči Boruta Jamnika nekako v slovenskem prostoru. Zdaj, mogoče, Andreja, kako pa ti ocenjuješ ta konkretni nastop, pa tudi ostale nastope gospoda Vebra, pisto ne samo v parlamentu, ampak tudi v medijih? Če gledamo konkretno ta nastop, je bil zelo umiren, ampak je, tako kot je Sebastijan omenil, uporabil zelo težke besede, predvsem pri spodobo. In ponovat to naredijo tisti politiki, ki želijo, ali pa tudi posamezniki, ni potrebno so ravno politiki, ki želijo, da se jih sliši, da bo odmevalo. Je pa res, da lahko tudi v sami politični zgodovini zasledimo, da so določeni politiki bili opaženi in da se jih ljudje zapomnijo ravno potem, ko rečejo kaj provokativnega, zelo močnega. In zavedamo se, če želimo danes, da mediji poročajo nas ali pa da nas slišijo, pa da bomo prišli na naslovnice, pa da nas bodo citirali, da je potrebno reči nekaj zelo udarnega. In spomnim se sem, če smo imeli pred enim letom debato in gradbeni zakon, pa je iz orga predstavnik takrat rekel in padale bodo glave in je bil citiran res v vseh medijih, je vplivalo na to, da se je potem zakon urejal še eno leto in ni šel po hitrem postopku. In če on želel zdaj, da se ga sliši, je preprosto mogel uporabiti nekaj udarnega, močnega, ker če ne bi šlo mimo in mislim, da se to dobro zaveda, da pa uporabil še Facebook, je pa v bistvu želel res to maso ljudi dobi. Danes so mi rekli, da v bistvu skoraj vsi so reženi na Facebooku in Instagramu, predvsem tudi ne samo, da so mladi, ampak res dobi širok krog populacije, tako da pač s tem je dosegel verjetno to, kar je želel. Zdaj, Sebastijan, ti si rekel, da ima kar močno zaledje, ne? Mislim, ve se, da se z gospodom Golobom dobro razumete, da sta gospod Golob, mislim pa gospod Zvonar skupaj nastopila takrat tudi na tiskovni konferenci pri prodaji Telekoma, da je bil kritičen do razkrivanja teh lokacij povezanih z domnevno vojnih lokacij povezanih z Telekomom in pa seveda prisluškovalnimi centri in tako naprej. Seveda, z leti si je ustvaril svedeno močno mrežo. Ne? Sploh pa mislim, da bi mogoče bilo dobro še enkrat malo raziskati razloge, zaradi katerih je letel iz vlade. Ne? Tisto naročilo obveščevalni službi, da preveri tveganja zaradi privatizacije Telekoma. Meni je vrsta ljudi kasneje potrdila, da je dejansko velik del vojaške komunikacijske infrastrukture tako prepleten s Telekomom, da tu že zemljiško, knjižno, lastniško bi bilo fajn to razčistiti pred morebitno prodajo Telekoma. Kaj pa, recimo, če se vrnemo na Mercator, ne, zdaj on je eno zelo, bi rekel, drzno tezo postavil, da poleg tega otekanja denarja iz Mercatorja v Agrokor, tudi, da banke nimajo dobro zavarovanih terjatev pri Mercatorju, gre za konzorci, mislim, 40 bank, gre za, mislim, da je še okrog 800 milijonov. Se ti zdi, da je to sploh mogoče, da te terjatve ne bi bile dobro zavarovane, oziroma, da Mercator ne bi bil dobro zavarovan in da bi recimo bankam, ki so pač večinoma v Sloveniji kreditirali Mercator, ostali samo dolgovi, medtem ko bi čisti Mercator ostal v Agrokorju.
No, tle bo znala Andreja kot strokovnjakinje za krizno komuniciranje povedati, da je problem na drugi strani. Torej, če niso zanikali teh njegovih trditev, pol verjetno določene argumente ima. Kot sem rekel, ima močno skupino z dobrimi informacijami, ki ga strokovno suportira in zaenkrat se ga še ni ujelo na levi nogi, da bi nekaj kar brez veze bluzu. Ne? Zdaj, Andreja, Janka Vebra ocenjuje kot trdo opozicijo. Celo mislim, da sem nekje zasledil, da je Janko Weber na Facebooku hujši od Janeza Janše na Twitterju, kaj praviš na to? Glej, se v bistvu gre sem za to, koliko močne izjave daš, koliko redno komuniciraš in se znaš odzivati. Facebook sem zadeva hitrost informacij, način, kako podajaš in na kakšen način daš ti se vsebino gor. Zelo preprosto, enostavno. Kaj pa dejstvo, da bo Agrokor menjal blagovno znamko oziroma da bo vrnil Mercator blagovno znamko v Bosni in trgovine Konzuma zopet pomenoval Mercator. Slišal sem pa nekje, mislim, da je to verjetno bolj šala, da naj bi v celotni Hrvaški Konzumove trgovine postale Mercatorjeve trgovine. Po moje, za Hrvaško dvomem, da bo tako, ampak za Bosno in ostalo, pa tudi včasih, v bistvu se je govorili, Mercator je zelo dobra blagovna znamka, cenjena in v bistvu bila malo više rangirana, tako da v bistvu se mi ne zdi načuden, če bi tam nazaj šlo za Hrvaško pod dvomem, kar je Konzum premočen. Zdaj, Sebastian, mislim, da je bil ravno včeraj sestanek med Rusko Sberbanko in pa hrvaškim predsednikom vlade, ne, gre za problem tega Lex Agrokorja, kjer je recimo kredit, ki je bil dan še, mislim, da tik pred sprejemom tega ni zavarovan, v bistvu, oziroma zdaj je nočil dati recimo Sberbanko oziroma Ruska banka je nočil dati novih kreditov, če se ne zavarujejo tudi če niso tudi tisti krediti zavarovani, ki so bili praktično dani pred nekaj mesecov ali pa mesec dni pred... No, pred časom smo se pogovarjali o tem, da ima ta, bo neko, kriza Agrokorja tudi zelo močne geostrateške, geopolitične vidike. Ne? Rusija dejansko tukaj drži Hrvaško zelo močno v pesti. Hrvaška se je pustila prijeti v to pest in glede na to, da sta tako predsednik vlade kot predsednica Hrvaške znana kot ostra nasprotnika in kritika Rusije in velika podpornika Ukrajine, je seveda tle čisto stvar odločitve ruskega vrha, kakšna navodila bo dal svoji banki. Ne? To so države, kjer malo drugače deluje. Ne? Tam, ko Putin nekaj reče, se to tudi zgodi. Ne? Zdaj, v zvezi s tem je pomembno še recimo včerajšnjo dogajanje z Ljubljansko banko, ne? Ker je gospa Ermanova finančna ministrica ponudila odstop, Cerar ga ni sprejel. Država ne da, v bistvu zopet smo pri Hrvaški, to se pravi garanciji preko finančnega ministrstva oziroma da sama prevzame garancije za vloge predvsem firm, ki so imele denar na hrvaški podružnici Ljubljanske banke. Zopet smo pri tem problemu, kako ocenjuješ ta včerajšnji razplet in pa dejstvo, da ni nujno, da bo SDH v četrtek sprejel to prodajo Ljubljanske banke, ali pa bo cena tako visoka, kljub temu tveganju teh dolgov, da bo malo interesa, ampak verjetno bomo pa s tem seveda izpolnili obveznosti do Evropske komisije. Ja, vlada je z včerajšnjo potezo dejansko zaustavila prodajo NLB-ja. Pričemer je vprašanje, ali ima prav, jaz mislim, da ne. Torej, tiste obveze stare Ljubljanske banke z novo Ljubljansko nimajo nobene veze, ravno zaradi tega, ker je Slovenija takrat z ustavnim zakonom
prekinila to vezo. In je dejansko država, državni zbor z ustavno večino prevzel nase tveganje odnosov z Hrvaško, ker je tudi bila ves čas, je bilo stališče Slovenije in mislim, da je izjemno utemeljeno, da je to vprašanje sukcesije. To se in, pravi, po tvojem bi moral, mislim, ne more banka prevzeti tega tveganja. Po mojem je to državno tveganje, zaradi tega, ker je z ustavnim zakonom bila presekana nit med staro in novo Ljubljansko banko. Ampak zdaj ta sklad za sukcesijo, ne, oziroma ta pa denarja nima, ne, in seveda ta zadeva vsaj pri varčevalcih ni šla skozi, ne, da je to stvar sukcesije, ne, čeprav so pač države takrat sprejele na svojem območju, v bistvu tam, kjer so bile banke, so prevzele izplačevanje teh vlog. Ne, ja, to je zelo zapleten pravni primer, ne, ampak dejstvo je eno, to bo vedno na plečih države, tako ali drugače, in predvsem je bistveno, da je vlada včeraj zaustavila prodajo NLB-ja, ker pod temi pogoji ne bo nikakor mogla doseči cene, ki si jo želi, zaradi tega, da bi sploh prodala NLB. Ne? Skratka, ali je bilo tudi strateško, namenoma to narejeno, ali sam zaradi mogoče tudi nepoznavanja zadev, ker gre za politične materije, ki se še niso ukvarjali s tako zapletenimi vprašanji, to je druga stvar. Ne? Andreja, kaj pa ti praviš na prodajo sistemske, naše največje sistemske banke? Jaz upam, da so vse naključili dovolj svetovalcev in strokovnjakov in pravnikov znanjem noter, da bodo ja pravilno odločitev vzeli, tako da sama nimam dovolj podlage za tole. Da ne bo tako kot z Merkatorjem, ne? Upam, da, ne, da se ne bo zgodba tako... Pa se nekaj se pa tudi iz preteklosti imam, da ne učijo. Država si sicer pušča 25 plus eno delnico, tako da, ampak dobeden ne sme imeti več, ne sme imeti več kot, kot država v tej banki. Misliš, da bo, Sebastian, misliš, da, bi, da se bo vse, vseeno našli investitorji oziroma ne vem, neki skladi ali pa posamezniki, ki bo kupovali delnice Ljubljanske banke, kljub tem, kljub tej izkušnji z podrejenimi obveznicami? No, vse je odvisno od cene, ki bo postavljena. Ne? In jaz zato čisto razumem nadzorni svet SDH-ja, da nočejo oni prevzeti zdaj tveganja. In pravijo, da naj vlada predaja. Hvala Bogu. Ne, v končni fazi vlada je prevzela odgovor, najprej je skupščina, drugo, z včerajšnjo odločitvo je prevzela odgovornost za morebitno prodajo NLB-ja in naj jo prevzame do konca. Če bi vprašali gospoda Vebra, bi pa verjetno seveda bil proti vsakem primeru. Ja. Vsakem, dobro, jaz predlagam, da na te točki zaključimo seveda s to temo. V naslednji temi pa seveda o požarju in o požarju v Vrhniki in pa o komuniciranju pri tem.